Oj, otroci, nova sreda, nova zgodbica. Danes vam bom povedala zgodbico o stari želvi. Nekje tam daleč, kjer se mešajo oceani, kjer se modrina objema z morsko peno o peščenih obalah, je živela stara želva. V svojem dolgem življenju je gledala igro delfinov, boje morskih psov, spoznala na milijone malih in velikih rib, ki so se ponašale s svojimi pisanimi barvami. In že dolgo se ni več čudila nastajanju in izginjanju koralnih grebenov. Le včasih je še obstala, ko je opazila kakšnega posebno velikega kita, ki je prijazno pomežiknil, ko je plaval mimo nje. Za svoja leta se ni menila, zelo ponosna pa je bila na svoj velik, čudovit oklep. V svojem dolgem življenju je doživela in videla veliko, zato je mladim želvam rada pripovedovala zgode in nezgode, ki so se ji dogajale v njenem življenju. Ena teh zgodb je prišla na uho tudi meni in danes jo povem vam. Takole je pripovedovala. Ko sem bila še zelo mlada želva, sem štela samo še tam nekje okoli 100 let. To za nas želve res ni veliko. Po morju in obali sem se rada zabavala. Nekega dne sem se potapljala med morskimi algami. Tam sem velikokrat raziskovala, ker sem vedno odkrila kaj zanimivega. Kakšno staro gusarsko ladjo, ki je potonila v nevihti. Kakšen skrit zaklad, ki so ga prerastle alge na dnu oceana. Tam sem srečevala jate rib, ki so plavale druga z drugo. Zdele so se mi strašno smešne, ker je bilo videti, kot da se jim vedno nekam mudi. Na lep sončen dan sem se spuščala proti razbitini ladje, ko je mimo mene priplavala jata posebno lepih rib. Takšnih še nikoli nisem videla. Bile so roza, trebuščke pa so imele vijolične. Obstala sem in jih opazovala. Izginile so v globino in že jih nisem več videla. Jaz pa sem se spustila do ladje, da pozdravim hobotnico, ki si je našla dom v razbitini ladje. Ko sem priplavala do nje, me je vprašala, kaj je novega na kopnem? Nič posebnega. A ko sem plavala k tebi, sem srečala ribe, ki jih še nikoli nisem videla. Cela jata jih je bila in bile so roza in vijolične barve. Takšne, kot je tista tamle, ki se skoraj drži tvojega oklepa, je rekla hobotnica. Obrnila sem se in zagledala malo roza vijolično ribico, ki naju je prestrašeno gledala. Takoj sem vedela, da se je izgubila. Ja, ribica, tvoja jata je že daleč stran. Ti si bila pa verjetno preveč radovedna, ker je v morju toliko veliko zanimivega. In si ostala sama. Ja, je rekla. Mi lahko prosim pomagata, da najdem svojo družino? Hobotnica je zaplesala s svojimi lovkami in rekla, ti otroci, vedno hočejo po svoje, potem se pa izgubijo in je vse narobe. Le kako naj ti mi dve pomagava? Res ne veva, kje je tvoja družina, a najbolje je, da ostaneš z nama, da se bova česa domislili. Takšne barve rib, kot si ti, sem dodala, še nikoli nisem srečala. In če priplavajo kje tu mimo, jih bomo gotovo opazili. Kako ti je pa ime? Je vprašala hobotnica. Pravijo nam koralne ribe, drugega imena pa nimam, je odgovorila.
To je že nekaj. Če si koralna ribica, potem živiš tam, kjer so korale. A jaz ti bom rekla kar Rolica. Zakaj pa Rolica? Je zanimalo hobotnico. Zato, ker si roza in vijolična. Lahko bi ti rekli Rozi ali pa Vijolica. Če vzamemo vsaki besedi nekaj črk, dobimo Rolico. Tako je koralna ribica dobila ime Rolica. Z Rolico sva se poslovili od hobotnice in odplavali proti površju. Ves čas je plavala okoli mene in se dotikala mojega oklepa. Obljubila sem ji, da bomo naslednji dan obiskali vse koralne grebene, ki jih poznam, da najdeva njeno družino. Ko sva prišli do obale, sem ji povedala, kje naj plava in me počaka, da se vrnem iz kopnega. Tako se je začelo moje življenje z Rolico, koralno ribico. Postali sva prijateljici in Rolica je odkrivala morski svet z menoj. Obiskali sva vse koralne grebene, ki sem jih poznala, a njene družine nikoli nisva srečali. Naučila sem jo, kako se mora izogibati nevarnosti v morju, kateri prebivalci oceana so zelo prijazni in kateri malo manj, in naj se jih izogiba. Večkrat sva obiskali tudi hobotnico, ki je mala Rolica tako prirasla k srcu, da je vedno komaj čakala njen obisk. Čas je mineval in Rolica je zrasla v veliko lepo ribo. Njena roza vijolična barva je bila še bolj bleščeča, okoli oči pa je dobila zeleno obrobo. Z Rolico sva postali nerazdružljivi prijateljici. Nikoli nama ni bilo dolg čas, a vedela sem, da pogreša svojo družino in je vedno pozorno opazovala vsako jato rib, ki sva jo na najinih potepih srečali. Nekega dne, ko sva plavali proti razbitini, kjer je živela hobotnica, sem obstala. Proti nama je plavala velika jata roza vijoličnih rib. Ko jih je Rolica opazila, je zaplavala okoli mene in mi zašepetala: "Hvala, ljuba moja želva, nikoli te ne pozabim." Stisnila se je k meni, mi pomahala z repom in zaplavala svojo jato. Dolgo sem stala in gledala za njo, dokler ni izginila v globini oceana. Ko sem prišla do hobotnice, je ta takoj vedela, da se je nekaj zgodilo z Rolico, ker je ni bilo z menoj, saj se je me vedno držala, kot da bi bila moj drugi oklep. Povedala se mi, da je Rolica našla svojo jato rib in obe sva ji želeli seveda vse dobro, a potiho sva upali, da se še kdaj vidiva. Zdaj, ko sem že res stara želva, se velikokrat spomnim na Rolico. Kdo ve, koliko malih Rolic je kasneje plavalo okoli nje. Morda še kdaj srečam kje kakšnega od njenih otrok. Meni pa je ostal spomin na prečudovito prijateljstvo. Tako, otroci, to je bila zgodba o stari želvi. Oziroma, to je bila prav njena zgodba, ne samo o njej. Jaz pa vam povem, da so pravi prijatelji vredni zlata. Zato zdaj, ko imate počitnice, uživajte s svojimi prijatelji. Tako, otroci, če vam je bila zgodbica všeč, jo všečkajte in se naročite na kanal Metka Paštetka, pa se vidimo naslednjo sredo. Oj!